Zgradba, v kateri so pouk prenehali izvajati zaradi premajhnega števila otrok, za kraj veliko pomeni. Pač v prvi fazi bomo dobili en objekt splošnega pomena, se pravi, ki bo dejansko služil kraju in krajevni skupnosti za razne kulturne športne prireditve. Gre za eno cenejših tako obsežnih naložb po občini Ivančna Gorica, pravi tamkajšnji župan. Skupaj z opremo je stala 65 tisočakov. Če bi pa seveda delali to preko običajne poti, pa bi šlo krepko preko 100 tisoč evrov. Tako da vse delo krajanov, ki je bilo vloženo, je bilo pravzaprav veliko, no, in to je bilo zastonj. Ja, v ta dela je bilo vloženo več kot 2000 prostovoljnih ur. Organizirali smo pač različne delovne akcije, ne, ki jih je potekalo več skozi ta čas. Ne. Dejansko je v tem delu funkcionirala cela vas, oziroma vas bližnje okolišnje. V zgradbi bodo pripravljali tudi različne izobraževanja, sicer pa v njej s časoma načrtujejo izobraževalno središče za suho krajino.